Pripravi se z mano na moj delovni dan kot Lidlova skladiščnica. Hej, danes smo res ful zgodni. Jaz vstajam ob 4:30 zjutraj, mogoče kakšen dremež kasneje, ampak to sploh ni panike, zato ker sem profesionalc v hitrem rihtanju za službo. No, pojmo se zrihtat. Moja jutranja rutina je res ekstra hitra pa enostavna. Evo, zrihtana. Uf, minuta čez pet. Gremo v službo. Evo, noč. Pečem jaz, vi pa tukaj počakajte. Danes je bil res en dober dan, pa še tako se bo nadaljeval, zaradi tega, ker mi ga je še ful ostal. V Lidlu sem zaposlena že 5 let in imam najboljšo ekipco ever. Lejte nas, koliko smo lušni, no. Začela sem kot študentka, pred 2 letoma pa sem podpisala pogodbo za nedoločen čas. To mi je res cool, ker imaš neko zagotovljeno stabilnost. Danes sem delala zjutraj, tako da imam celo popoldne samo za sebe. Ok, danes dobim goste. S prijatelji imamo redne večere, kjer igramo igre. In danes sem na vrsti jaz, da jih pogostim, tako da gremo. Rada gostim prijatelje za take večere. Preživljanje časa z njimi mi res ful velik pomen. Tako v službi, kakor tudi izved delovnega časa. Tule namizno igro mi je lani podaril Lidl in je ena izmed mojih najljubših. Ni pa to edini dodatek, ki ga dobiš tam. Lidl res skrbi za svoje zaposlene in nam omogoča, da živimo tako, kot želimo. Tako da se sploh ne pritožujem. Evo, tole je bil moj dan. Če bi bili pa tudi vi radi del naše ekipe, pa veste, kje se prijavite. Ciao!